kaj mislite, da imamo mape v računalniku? Da se ni v omari razmetljana, ampak da so v omari mape, v kateri razvrstimo pisma, slikce, dopise, kar koli. Pa pa sam še Ender, mislimo, ker pa pač taka ena izmed največjih tip. Podavate malo dodati v Akana, tole smo Ender, tukaj potisnemo. Evo, in zdaj ima ta ustvarjeno novo matrica. Miška potuje, čutite, ne? Če greste počasi, probajte krok v časi. Polja pa lahko vedno predstavite, ne vas, ampak če jo samo predstavite vse. A je kdo, ki ne vidi puši, to vsi vidite. Treba, da gre po podlagi. Kako ste prišli do ideje za ta projekt? Ja, v zavodu Y je medgeneracijsko sodelovanje nekje rdeča nit. In ko so se midva z mojo babico pogovarjala o tem, kakšen je danes svet, je rekla, predvsej ste diskriminatorni do nas starejših. Vsi pišete, kaj je www, noben pa ne pove nam starejšim, kaj to sploh je. Imamo neke nove besede, Word, Google, Facebook. In seveda se mi starejši sprašujemo, kaj to sploh je. In tako je nastala zgodba simbioze, kjer združujemo dve generaciji in predvsem mlajši kažemo starejšim, da nam ni vseeno za njih in da smo pokazali medgeneracijsko sodelovanje, da v njem samo ne govorimo, ampak dejansko, da z dejanji pokažemo, da cenimo in spoštujemo starejše. V bistvu Microsoft dela že od leta 2005 na enem projektu, ki se imenuje Učimo se za življenje. In projekt Simbioza je čudovita nadgradnja tega projekta. Všeč so nam predvsem bile vrednote, ki so temelj tega projekta in to je prostovoljstvo, znanje, medgeneracijsko sodelovanje in seveda pozitivna energija. Projekt Simbioza je izredno pomemben prispevek v tej smeri, saj daje jasne motive tako starim kot mladim za sodelovanje. To ne gre kar nekaj za sodelovanje kar tako, ampak je konkreten prispevek k temu, da starejši lahko si obetajo več iskrivosti, več živahnosti, dvig kakovosti življenja zaradi spoznavanja z uporabo računalnika in kako se lahko komunicira po spletu. Za mlade je pa tudi izredno pomembno, tu so zbrani mladi, ki se zavedajo, kako pomembno je bolje razumeti druge generacije, ne samo svoje, in dviga se raven čustvene inteligence. Vi boste tudi predavali danes? Ja, tako. Vodili delavnico? Jaz sem tudi prostovoljka, ki vodi delavnico danes, tako. Bomo, ker to je prva delavnica za osnove uporabe računalnika, in moja naloga bo približati vsem udeležencem danes uporabo urejevalnega besedila Word. Klik pomeni pritisk. Imamo tako rečeno levi klik, desni klik. Je pa zelo pomembno, da obvladamo z levo tipko in to bomo zdaj malo potrenirali. Operacijske je tu dvoklik. To pa pomeni, da na hitro pritisnemo. Ne? Ja, veste kaj, jaz sem kar šla, zaradi tega, ker sem že večkrat povedala danes. Ker imam veliko prijateljev, ki živijo tako po svetu, raztreseni in si želim z njimi kontaktirati. Ne? Najprej, da bi se naučila pisati ne? In potem bomo si nabavili Skype, smo rekli, in da se bomo še gledali, da ne bo treba pisati. Ne? To je za mene nekako najbolj pomembno. No? Verjetno pa druga stvar, da si kaj poiščem, ker sem zdaj že toliko stara. Na internetu, ko me zelo zanimajo, recimo hodim na umetnostno zgodovino in pa če nimaš ravno knjig, tu vsega ne moreš zabeležiti in potem bi rada kaj malo več vedla in si lahko si bom napisala, ne, ime pač tistega, ne vem, ali kiparja ali slikarja ali ne vem kaj, ko me zanima in bo verjetno veliko zvedla, ne. To mislim, da mi bo zelo, zelo koristilo. Moram reči, mladi so me pogosto kar presenetali, koliko so pripravljeni dejansko pomagati starejšim in uložiti nekega prostovoljnega dela. S prostovoljci ni bilo težav, kaj pa je bila recimo zahteva, kaj mora znati? V bistvu je tako, da vsi mladi znamo to uporabljati računalnik, kar to zahteva, ker so res čisto osnovna znanja.
Smo pa seveda mi potem pripravili neke materijale, kako poučevati, na kakšen način, katere vsebine učiti. Tako da v bistvu je vse zelo strukturirano napisano in si samo preberejo tisto in so pripravljeni na delavnici. Me je nekako vedno zanimalo, kako je pa delati s starejšimi in potem, ko sem se pridružila in ko sem pomagala že pri pilotski delavnica, sem videla, da je v bistvu to izkušnja, ki se je ne da opisati z besedami, res ti da nekaj tizga, mislim, za tisto notranjost, ki ne vem, te napolni z energijo, tudi starejši se zelo radi učijo, res pozitivna energija in vse poteka tako, kot more, nimam v bistvu nobenih pripomb. Zahvaljujem se vam za pozornost, potrebujemo malo, predlagam, da drugo